Mene je malo strah. Zakaj? Pižame. Ikon je tako, kot unko je bila, da največ vejo od vseh nas komikov. Ja, sem odvisna, sem zelo tudi... Dajmo to pa za pogovor, dajmo začeti, pa lahko pa imam jaz pol tudi že eno stvar. Ok, cool. Že poslušaš, res tega ne veš, v času korone smo lepo doma in sicer z vami sva Sašo in Aleš. Na drugi strani pa Boštjan Gorenc, pižama. Živjo! Živijo. Zdaj bi lahko povedala vse, vse ljudje vejo. Ljudje vejo. Če kje vejo na aparatu, so vejo, kaj vse pižama počne. To bi bilo že tako minimalno, da bi sam rekel pižama. To so ti imena, tak Jonas, pižama. Takoj veš. Sam jaz pižama poznam, mislim, da že od... Večkrat pol svojega življenja. Ja. Takrat, ko še ni bil pižama, ali kaj? Ko še bil... ne, takrat je bil pižama. Sam hočem reči, da skozi leta, ne, v tretjem letniku srednje šole, gimnazije, me je začel učiti impro in takrat je bil pižama. Pol pa skozi leta, kaj je odraščal in ko sem jaz odraščal, se skozi več pojavlja Boštjan Gorenc prej, pa zdaj občasno celo Boštjan Gorenc, tako da se mi zdi, da hoče pižama malo na stran dati. A je to res? Ne, niti ni. Sam, tako je, ne vem, glede na to, da pižama je bila muska, pižama je upal stand-up, Boštjan Gorenc so bili prevajalski podvigi najprej, davki, ja. In smo pol se nekako je združil zdaj vse skupno, tako da dejansko zdaj tudi, ko sem izdal to ta zadnje, pač te knjige, ki izdajam, tudi je Boštjan Gorenc pižama. Čeprav za slikanice niti ne vem pisma, sem gor, čakaj, moram pogledat. Čakaj, bom jaz tudi to mojo knjigo, ko sem jaz napisal, pogledal, če piše, Saš. Dej še ti, Aleš, no. Ja, ne, res smo na Šnofjevi druščini piše samo Boštjan Gorenc, ne, na klasikih je pa pisal Boštjan Gorenc pižama. Ko si pa v tem, kaj že ta... Kobis, ja, Kobis sem ja. Vse, v Kobisu sem Boštjan Gorenc pižama, BG, tako da ful jih je. Evo, gledam, evo, moj live sem tudi bil gor in ja, slikanice sem tudi, evo, posod pižama, zdaj bomo mogli zdaj za četrtega Šnofja... Ne, te bomo pa pstil, bo sam Boštjan Gorenc. O, sem ravno kar povedal, da pride nova knjiga, sorry, nenačrtna reklama. A moram rezati ven, a je to lahko ekskluzivno? Lahko je ekskluzivno, ker itak ne vemo, kdaj bo vam prišla. Sam pač v planu je, da letos naj bi, ker smo zdaj, to je ne vem koliko poznata, Šnofjeva druščina, z Matejem Dečekom delava za Pilz, je že 12. leto strip in pač ko pridejo tri zgodbe, ki se pač, tri zgodbe skup damo v eno knjigo in pa jo damo ven in zdaj pač je prišel četrti zvezek. Sva pa dobila tudi čist nenapovedano sponzorje, super, ej. Ok, a gremo mi kar na našo, na našo je, srednjo temo. Sam hočem izpostaviti, koliko se je nivo podcasta dvigne, kaj ekskluzivno napoveš izid grafične novele, ali lahko rečem? To ni, to ni, to ni grafična novela. Ker, ja, ampak fancy hočem. Fancy, tole, tudi riso romani, so prej riso novele, dajmo reči tako, riso novele. Riso novele. Ej, a je to že geslo, ki ga ugibamo? Geslo, kaj je riso roman? Evo, se pravi, lepo, z oddalje se še zmer spopadamo s tem, da kakšnih stvari ne vemo, tako kot zmer, nekdo bo vedel, to bo Aleš, jaz pa Boštjan Gorenc, pižama, sorry, ne, Boštjan, jaz pa Boštjan, ne bom tega delal. Jaz pa Boštjan, ne veva, Aleš, povej. Kdo ali kaj je tamburelo? Ok, to je, meni se zdi en posebna vloga v teh marjači. Orkestrih je unka ima tamburin, ki je, pač, ki imaš unih 25 ljudi s kitaram, ne, od unih, ki ima čista ima ukulele do unga, ki ima kitaro za tri kontrabase, ne, in pol je pa un, ki ne zna nobenega akorda, ampak so, bi bil pa rad zraven, zato ker je fura okol, ne, ker je edin, ki ima avto, oziroma tovornjak, da grejo vsi gor in pol je on tu s tamburinom, ki pol, ki je konc, ki oni, paloma, in on ali, ja, on, za tamburelo ta je pomembno, da ima velik avto, ne? Se pravi, če imaš kombi, pa da imaš tamburin, si že v bistvu tamburelo, ne? Zato ker, če si že tam, pol še špilaš zraven, ja. Se pravi, tamburelo je kaj, zaničevalno za tiste, ki imajo, ali tega tamburelo. Ti si pa bolj tamburelo v muziki, ne? Jaz bi rad bil naslednji Mozart, ma, ti si bolj tamburelo. To v šmarski fuzbal ligi včasih je dejansko bilo. Dve variante so bile, da si bil v ekipi. Ali si ful dober špilov, ali si imel pa moped.
da si lahko, ja, da si zato lahko, je to šmarska. Ne, da si lahko še kjerga pelal, to je kolega mi razlagal, da njegov foter je bil ful dober, potem je bil pa en zraven, ko je bil res za nič, ampak je imel pa moped in potem so imeli gostovanje v Rogaški, potem pa ok, ti imate mopede, trener ima avto, ne, bo še tri pelal, pa imamo enajsterico, ne. Tako da ja, lahko si tudi športni tamborelo. To je dobro. Jaz sem isto mislil, da je neki tamburico. Ne? Jaz sem mislil, da je tamborelo, da je to tako, kot nek tak bastard child, tudi tamburina, pa gitarile. Ja, se možno, da je po italijansko, da se reče tamburici, tamborelo ali tamburin. Mislim, tamborelo, da je ta italijanska beseda. Sam ni, nima, ne, ampak to ni, ne iščemo glasbila. Ne iščemo glasbila. Okay. Okay. Druga stvar, a je to mogoče, veš, kaj imaš te fejke, pa zdaj ni nujno, da so to, bi rekel, vzhodnjaški fejke, ampak pač, kaj imaš ti ful hudo firmo, a ne, pač imaš Coca-Cola, pa imaš pa to kolo, uno kolo, tretjo kolo, kakšen proba še tako, Lola kola, kar kol dat, in pač ta je, to je recimo, to se meni zdi kakor nekaj, kar bi pač Jager naredil svojo verzijo Tobleroneja. Zakaj si mogel zdaj Jagra podisati? Sej bi lahko rekel kjero drugo. Jager, to se z naših koncev. Jager je vredo, mislim. Reklame ima malo šoh, ampak drugače pa vredo. Mislim, tist, ki jih poje, zgleda tak tamburelo, ne, ja, po posluhu. Ne. Sam bi lahko bi bilo, ja. Tam lahko bi bilo. Ni. Daleč stran. Fanta za enkrat sta zelo, zelo daleč stran. E, vidva sta oba na štajerski strani, ne? Ne. Ne? Da, ti še nisi. Sam si pa v uno smer, pižama. Jaz nimam reklam za Jagar, jaz te vem kdo, kaj. A to je on trgovin, Jagar. Javšnik ima. To je to, ja. Mi ga imamo na Vranskem, je meni se zdi, je najbolj zahodno ležeč Jagar. Čeprav bil je še en bolj zahodno ležeč in sicer v uni, kaj je bila ona kratko živeča, sovpopera naša, Kjeranko noter igral učitelja smučanja. Aha, gorske sanje. Nekaj ne vem, kaj je bilo glavno. Tam je bilo tako dobro, kaj je bilo tako pod gorami, ne, se je bil neka gorenska, ampak Jagar. Pa štacuna je bila pa Jagar, ker so imeli nek sponzorski deal in je bilo tako wow, ne, pač kdaj so oni prišli tle gor. Tamburelo, ki ga imam jaz, mislih, nima nič veze z trgovinami Jagar, niti z Jagri. Okay. Niti z kakim človekom, ki se piše Jager. Jaz bom ustrelil v temo, tako kot Jager, in bom rekel, a je to šport? Ker ti si športni človek, a je kaj športom povezan? Je povezano s športom, ni pa šport. Ni šport, je pa povezano s športom. Je to pozicija v športu kakšna? Pozicija? Fuh, to pa zanimivo vprašanje. A veš, kot je recimo bek, ne, center forward, golman, pač pa je tamborelo. Ne, tako libero ali pa ne, kaj taga, ne. Ja, ali pa... Kaj pa je libero? Libero je... Sašo, a res, tega ne veš? Jaz berem te knjige, kaj ti pišeš, ne mi težit, da ne vem, boj. Libero je pozicija, zdaj ga ne upravlja več ta izraz, pri fuzbalu so doskrat rekli, da je tam na sredini, okay. Da si bil libero. Pa nima nobene veze z libretom. Ne. Ok, se pravi, je nekaj športom povezan, a je... Ni pozicija, verjetno ni tako kapanenka ali pa tist, ki smo delali, ne? Se pravi naziv, ki se nekaj imenuje po nekom igravcu. Ali pa da nekdo pač sred fuzbal tekme eno tamburino glavo vrgo ali pa tamburice, ne pa to zdaj tamburelo. Kaj izvedel, tamburelo! Ne, ni na ta način, ko bila panika. Aha, je pa to nekaj pomen to. Mislim... Ja, tako vse besede do zdaj, ko smo jih imeli, pa tudi mislim, da vse besede naprej, ko bomo imeli... Vse pač besede neki pika, nekaj pomeni. Ja, jaz mislim, da vsaka beseda, ko rečemo, to pa beseda, nekaj pomeni, no, okay. Ponavadi. Se opravičujem. A pomen... Maš, tremo imaš, ne, se pa pižama na drugi strani, pa treba te skos nekaj pametnega povedati, potem pa... Skos iščem velike neki... besede, pa mi ne gre. Ja, pa včasih spada je trikrat bolj glupo. Zdaj vem, jaz se isto počutim. Jaz sem se danes veliko bolj tiho, sam govorim, ja, libreta, ja, to smo imeli včasih. Ok, se pravi, kaj smo zdaj ugotovili, nekaj je športom, pa ni ne pozicija, ne gib, a je to način faula? Ne. A ja, zdaj si že tako povedal, tako da že vemo šport, ne? Sem ha, šport, šport mora, a je žogo? Ja, ne, nikoli v tem športu jaz še nisem videl nikoli žoge. Se pravi, glede na to, da smo imeli Jagre, a je mogoče tole streljanje glinastih golobov? Uu. Ne,
Ne. Pa bi bilo ful dobro, če bi bilo, ker pa bi imeli te jagre, a veš, tako bi rekel, wow, vse smo vedeli, zato smo pa upeljali jagar prej. Ful se bi dobro poklopilo, sem na žalost ne. A ga lahko v Sloveniji igraš ta šport? Ne, uradno ne. Kaj pa, kaj to, to a je ta šport verzijo, tak, ne? Da bi ga trenutno Jelko Kacin pustil igrati? Mislim, da, ja. Ne sem kontaktu. Brez gledalcev. Ja, ja, sigurno. To bi pa... Ja. Do neke mere bi ga pusto igrati. Brez gledalca, seveda. Gledalcev je pa na tem športu ogromno. Čaki, rekel si legalno ne. A obstajajo ilegalne tekme tega športa? Ne, prav tega ne, ampak ne. Različice tega športa pa obstajajo. A gre za kakšno dirko? Zdaj smo pa že zelo blizu. Ja. Dirko. Zdaj, za tamborelo vam dam en stavek. Tamborelo, veš, tega, kar jaz iščem, ni več, sam jaz sem ga pa videl. Kaj ga ni več? Kaj to pomeni? Se ne igra več? Ne, šport se še igra in, ne, kot smo ugotovili, neko dirkanje, ampak ne, tamborelo ta ni več. Aha, se pravi, tamborelo je bil oseba, je bil tamborelo tekmovalec v tem športu. Ne. Ni bil. Ne, je bil pa to, kakšen model, kakšenega motorja ali pa kaj tazga, ki so ga uporabljali? Ne. Pismo. Ni motor. Tudi ni motor. A kakšne dirke pa so? A so dirke z prevoznimi sredstvi ali živalmi? Ne. Ja, ne vem, konjske dirke. S prevoznimi. Ja, je. Zelo dobro vprašanje. S prevoznimi sredstvi. Čeprav konj je tudi lahko rečeš prevozno sredstvo, ne? Ampak... Ne, konj je pa čuteče bitje, prosim, lepo. Ja, sam je tudi, ja, to je res, ja. Zelo, zelo neosebno je, da rečeš, ej, sem prišel z mojim prevoznim sredstvom. Ja. A si kdaj jedil hamburger iz prevoznega sredstva, mogoče? Ob dveh zjutri čist pijen v Tivoliju s trojno dozo feferonov. Sem. Pa drug dan si potem imel še to na hlačah, pa na jakni, ja, snedo. Ko mehanik za prevozna sredstva si imel posod. Se pravi, kaj, živali ali vozila? Ne, ni živali. Se pravi, vozila. Automobili. Kateri automobilistični sport vam pade najbolj na pamet? Kjer je najbolj... Formula 1. Exactly. Torej, okay. To je del formule, oziroma v formuli. Aha, je to kakšen od teh spoilerjev, ki ste jih pol prepovedali? Ne. Saša, ne ti povem, spoilerji, to ni tako, mišljam, da bi ti gledal tekmo, pa ben pa še rekel, ej, Sena bo zmagal. Ne poslušam, spoiler si rekel. Ja. ok, se pravi, štekam spoilerji, ki so vozila, del vozila je to. Ne, ni del vozila. Del ekipe? Ne, tudi del ekipe ni. Je bilo to proga? Kakšen ovink, ne, ni ali da neka šikana, neko vink nekje v kakšni Monzi ali pa San Marino. Triki. Točno to. Triki ovink. Točno to. Res? Ja, res je. To je ovinek v San Marino, v Imoli, na avtodromu Enca in Enca Ferrarija. Čakaj, kaj še bo to drug. Glavno, tako se reče Enco pa... Enzo Ferrarija sta. Se pravi, v San Marino, v Imoli je ta ovinek bil, zdaj ga ni več. Aha, ker je bil prenevaren. Prenevaren je bil. In je, tam je bilo kar nekaj nesreč, potem se je pa ena usodna nesreča naredila in potem tega ovinka niso več. In zato je ta ovinek tak znan. Kira nesreča, to smo zdaj že zelo blizu. To je bilo enkrat v 80-ih, ali pa 90-ih. Je bil to Sena tle, ali? Ja. Aha. Ja. Leta 94. 1. maja je v tem ovinku Sena odletel in tam je potem zid. In on je to, vsi so tam opozarjali. Ta ovinek je bil ful dolgo cajta, ful nevaren. Berger, pa še ne vem kdo, pa Treze, pa ne vem kdo so se že vsi zaleteli v ta zid, zato ker na drugo stran je pa reka. In potem so vedno govorili, dajte tu neke gume ali pa neki niso in takrat 1. maja je pa potem Sena se zaletel v ta ovinek, mislim v ta zid, v tem ovinku in potem po tistem ga niso zravnali, ne? So spremenili progo in tega ovinka ni več. Tako da, tamborelo je ovinek v San Marino Imola. Jaz se spomnim ful veliko ovinkov po Kranju pa na okolju po Gorenjskem, ki so ful nevarni, pa jih noben nič ne spremeni. Enega šmeka okol meka, ali kaj? Ja. Aleš, veš, kaj je to? Enega šmeka okol meka? Ko je pa to? A si slišal za globus v Kranju kdaj? Ja, tam je... Jaz tam desno zavijam, če grem do Marije. No, pač najbolj ogabna stavba v Kranju, ne, kar se tiče
tega, zato je tudi knjižnica tako obiskana, ker je to pač edin prostor v centru, kjer ne vidiš globusa od zuni. In je, včasih je bil v pritličnih prostorih je bil Mac, ne, in potem so lokalni navijatorji Mazd 323 ali kar ko se uneta najcenejše Mazde, pa Hondice, so potem pač okoli kao malo probali driftat, ne, pa se furat včas okoli... se je še dalo okoli prijat okoli globusa. Ja, in to je bil pač, da si šel enega šmeka okoli Meka, ki si naredil krožno vožnjo okoli globusa, pa po možnosti šipe dol, pa komat, pa malo gume, brnul si gumo, ne, pač kuril si gume. Ne. To je tudi edin rubber, ki si ga skuril tist večer. To je edina guma, ki si uporabljal tist večer, ja. Ja, to je bilo enkrat šperka okoli Meka. Je kul, cool. Jaz mislim, da nikoli še nismo tako hitro rešili. A sta bila videla, kdaj je drugače v San Marino? Ja, jaz sem bil, vse, zato sem rekel, da sem jaz ta ovinek že videl, ampak ga ni več. Ne. Mi smo bili na maturanskem izletu, po mojem tam leta 99, tam nekje. Smo bili v Mirabilandi, pa nekje še tam, pa smo šli tudi na to stezo, pa smo se tam sprehodili. Jaz mislim, da sem še nekje imam fotko, ko sem bil slikan pri tem ovinku. Kaj vidi tako ful nekega cvetja, pa slik, pa to udarta na sene tam. Jaz nisem bil še tam, je pa moj fotor bil dejansko prav na tem dirkališču, enkrat šel Formula 1 gledati v Imolo, tako da le genetika naprej, nekje v genih imam to izkušnjo, I guess. Jaz sem bil tudi tam vmes na poti na maturanca, sicer ne svojega, ampak ker smo šli v Loredan Mar, pa smo z glavo na zabavo delali tam. To je. Na maturancu si delal? Ja, imel so te izlete maturanske in so pol več te, kar ko so te... Ta največji in so nas pač nek, so bili neki sponsori z glavo na zabavo in smo dvakrat tja šli in to je bilo vsi strpani v tiste avtobuse skupaj z maturantija. Tako, ko smo šli v drugo, smo si izgovorili, da pač če hočejo, da mi gremo tja zraven, da mora vsak od nas imeti dva sedeža na busu, ker se ne mislimo drena. Jaz pa DJ Zog, da sem tam drenala unih 45 ur do Loredan Mara. Ne, hvala. Pa pa priješ v Loredan Mar je pa itak... Pa če malo bolj fancy fjesa. Na maturance delati z glavno zabavo je po moje... To ni deloval. Si bil samo en večer. Samo en večer je bil. Pa ja, ponovate okay, krat na konc, ko so bili ljudje že skuženi, ko so nucali pauzo. Samo v teh cajtih jaz bi šel za to delati. Zdaj le? Ja, ko nijam tukaj nastopil. Zdaj smo res kar... Ti bova Sašo tam dala malo smernice, kako to početi. To je to, oganali smo, mislim, da kar relativno hiter, zdaj vemo nekaj več, zdaj pa enač pojeta fanta, ki jo ljudje lahko najdejo, Aleš? Doma, sem skosno doma, tako vsi ostali, kje pa tebe lahko najdejo, Saša? Doma, tudi doma. No, vidiš. Dejansko, midva se vidva, jaz vidim tvoj blog, drugač, z mojega balkona. Ja, a zdaj, kaj si na balkonu? Ne, zdaj ne, samo drugač vidim. Mi da se lahko vidva, zelo gledam. Drugač pa se... Facebook, Instagram, vse te družbene, dejte malo pisati, dejmo se malo družiti. Ljudje, no, dejmo imeti malo stika. Pa vse ga imamo, Sašo, vse če mene kdo vpraša, a ti vidiš, kaj Sašo, ta je stari, vsaki dan. Tule čez okno pogledam, tam dol je. In... Moje golo jogo vidiš na balkonu. Ja. Tako Sašo poskrbi, da ljudje res ostanejo doma. Ja. Ja. Pa hvala, ker ste vprašala, jaz sem pa zadnje čase večinoma na aparatus.si, kjer z Tomotom gledava Potterje. Zdaj sem prišla že do konca, pogledala vseh 8 filmov, zdaj greva naprej na magične zveri, pa neke teste, v katero čisto van odpadla, no, zdaj v Potterje, tako da tam, pa aparatus legitimna FB skupina na Facebooku. Jaz ne moram verjeti, da Tomič ni nikoli gledal. Alfa Brav, what the fuck? Ok. To zdaj, to je čist, mislim, Aleš, a sti gledal Harry Potterje? Nope. Kaj? Ne. Kaj? Okay. Mislim, da moramo zaključiti, ker mi tu zdaj zmanjkuje kartice, pa... Ja, pa, ja, pa, ja. Pa še vse, ja. Jaz pa, ne moram. Pa tudi pogovor je zavil v neko to smer, ko mi je nelagodno. Ok, nač, bilo je čarobno. Sigurno. To je bil zaradi Harry Potterja, Aleš. Ampak ne, da ti veš. V glavnem, ajde, živ. Čau. Ajde, čau.